Bilo je jutro in novo sonce je šklopilo zlato čez valčke blagega morja. Milje od brega je lovila ribiška ladja z ostanki rib in po zraku je šel ptic z zrakovanjem po zboru, in tam se ni nabrala množica tisoč galebov, ki so drseli sem in tja in se bojevali za koščke živeža. Spet se je začenil delovan dan. Jonatan Livingston galeb pa je bil malo proč, sam zase on stran ladje in brega in se je vadil. Zagrizen iz branosti je priprl oči, zadržal dih, krivil lok, še za prst, en sam. Potem se mu je pene našopirilo, obvisel v zraku in padel. Galebi, kot veste, nikoli ne zastanejo, nikoli ne obvisijo v zraku. Obvisetje v zraku je zanje grdo in sramotno. Ampak Jonatan Livingston galeb, ki je brez sramu spet iztegnil krila v tisti trepetajoči trdi lok, počasneje, počasneje in svet obvisel v zraku, ni bil navadna ptica. Večina galebov so nepotrudni, da bi se naučila kaj več kot najpreprostejše letenje. Za večino galebov ni pomembno leteti, temveč jesti. Temu galebu pa ni bilo pomembno jesti, temveč leteti. Bolj kot vse drugo na svetu je Jonatan Livingston galeb bil letenje. Delja deluje počasi. Ker pa časi postajamo vsiljivi za njeno razkošno vreme. Njo opazno nam postavljajo žive celice v nenaseljem prostoru nas. Med našim vidnim poljem, na črto obzorja, katero smo se vedno premikali, se izpod pregnetenih ozvezd izbijajo novorojeni svetovi. Dvigniti je treba pogled, da postiti, da oči splavajo. Po osvobojenem pogledu zajamamo zamaknjeno obzorje, se zavihimo na svojo srečno zvezdo, zakaj jo? Zakaj? Zakaj je tako težko ravnati kot preostalo jav? Rad bi vedel, kaj lahko počnem v znaku in česa ne morem. To je vse. Rad bi pač vedel. Meni se hoče širokih ravnin in svobodnega obzorja. Meni se hoče mogočnih višin, padajočih zemlje in morja. Meni se hoče čarobnih noči iz neba, ki se kopne v zari, in goščav, kjer kupa človekovega ni, in v vrhovih alese vihari, in viharjem bi dal svoje črne strasti, in v morju bi potopil bolesti, da bi duša očiščena v soncu živi, polna jasne, ponosne zavesti. Poslušaj, Jonatan, zima ni več daleč. Če moraš kaj preučevati, potem preučuj živeš in kako se dobi. Da te je sicer lepa reč, ampak drsena ne moreš jesti, vse veš. Ne pozabi, da letaš za to, da bi jedel. Na dolgo in strmo pot se podajam težko srce, kajti moj cilj je dan, visok na dlan. Na začetku sem imel za lep, šlo je hitro in zlahka. Zdaj pa sem obstal sredi strmine, pod težo bremena, ki ga vlačem s seboj. Zastrašujoča oddaljenost od cilja me hrbi. Zato moram podaljšiti breme. Pa čeprav samo za hip. Jonatan je poslušno prikimal. Naslednjih nekaj dni se je skušal vesti kakor drugi galebi. Zares je poskušal, vraščal je in se odepal z jato okoli pomola v ribiški hladi, se bo dabre za koščki rib in kruha. Vendar mu ni šlo. Vse to je tako prazno. Moram se spomniti radosti. Koraki, ki sem jih zvokal, so v meni. Moje breme lahko zdrsne z ramen, ki počiva z menoj. Spet opušam izgubljeno lahkost, spet ne dvigne top vidani. Misli poletijo na prosto, pogled se pusti prevetriti. Cilj, ki ga ljubim, pasti na vsakem koraku. Živeti, biti, kot jadro z vetrom ne mira, iti in iti, vedno meriti, od jutra pa do večera, živeti. Nekega mladega dne pasti prvič, drugič in tako dalje. Temu se ni mogoče obniti. Galeb sem in moja narava me omejuje. Ko bi bilo namenjeno, da se naučim veliko o letenju, bi imel možganih zarise zanje. Pozabiti moram na to norost. Odleteti moram domov k jati in biti zadovoljen tak, kakor sem. V bok omejen galeb. Letim. Let's
svetil. In prvi krog se noče končati. Potem se nenadoma znajdem drug. Tudi ta traja celo večnost in ko že mislim, da bom ostal tu, to že v tretjem. Ko začnem pričakovati četrtega, ga ni. Znajdem se v desetem. Ne vem, zakaj sem preskočil preostale. Kmalo me iz desetega vrže nazaj v prvega. Učim se stvari, ki sem jih znal nekoč. Kroženja ni konec in ne razumem, kdo določa, kam me bo doživa naslednjič. Ko hodiš, pod izmera do konca. A če ne prideš ne prvič, ne drugič, poskusi vnovič in zopet in znova. Zdaj razumem, da je to čaran krok. Tirnice so položene rame zato, da zmorem širjavo. Ne rišče me iz svojega prostora. Te ta prihodnost je obetavno bučijo in žalijo. Velebi izjate pa so čakali, da ga skupaj z njegovo sramoto izobčijo iz svoje srede in ženijo v samotno življenje na daljne čevi. Za njegovo brezobzirno neodgovornost, ker je grešil zoper dostojanstvo in izročilo jate. Nekega dne Jonatan Livingston Galebo spoznal, da neodgovornost ne prinaša nič dobrega. Življenja ne poznamo in ne moremo spoznati. Vemo le to, postavljeni smo na svet, da jemo, ostajamo živi, kolikor dolgo časa ne moremo. Neodgovornost? Bratje moji, kdo je bolj odgovoren od Galeba, ki išče najde pomen, višji namen za življenje? Tisoce let smo se gnali za ribjimi glavami, zdaj pa imamo zakaj živeti. Da se učimo, odkrivamo, da smo svobodni. Dajte mi eno samo priložnost, dajte, da vam pokažem, kaj sem odkril. Bratstvo je pretrgano. Vihar, vihar mi gre čez pot in oplast se moj upira. Zlomiti hoče moj upor, ne upor božjas ne mira. Kada razkne popotni plašč, to ptič rojen svobodo, se z njim in silo dvojnih kril borim se s to vstop. Ko grem jaz, ko grem sam, dorčuti cilj daljave, če sila ustavim v korak, on se je zopet stavil. Jaz sam sem v zaklad postal in zanj se zval, zakopal ga, skopuk, globoko vase. Zdaj hočem še in še, jemal bi in jemal popotnico skozi te razsipne čase. Zdaj kocka sem na najbolj nori vseh rulet. To je hazard, popolna radovednost. Jaz proti vsem, za vse. Jaz to upanje preklet, da ljubljen ni ljubeč, najvišja vrednost sam sebi postal. Goljuf in goljufan. Kot zemlja, na pomlad ljubezni sem odprt. V dežju in soncu njene milosti zahljano korenim. Če prideš, bom se toči vrt. Ko prideš, z bosimi nogami stopi van in jaz bom rosa, zapalim tudi sam. Vsak dan se je več naučil. Naučil se vladovati samega sebe. Naučil se je leteti in ni mu bilo žal cene, ki jo je plačal. Jonatan Galeb je odkril, da so naveličenost in strah in je zakrivi, da Galebova življenje tako kratko. In ko je vse to izginilo iz njegovih misli, je živel zares dolgo, prijetno življenje. Prišla sta nekega večera in našla Jonatana, ko je spokojno in sam, ter sel pod svojim ljubljenim nebom. Galeba, ki se prikazala v njegovih krilih, sta bila čista kakor zvezda luč, blago in prijazno je žarelo od njiju v visokem nočnem zraku. Lepša od vsega pa je bila spretnost, s katero sta letela. Konici njunih kril ste se premikali vrš čas na tako dva prsta od njegovih. Kdo sta? Iz tvoje jate sva, Jonatan. Tvoja brata sva. Prišla sva, da te vzameva više, da te vzameva domov. Nimam doma, nimam jate. Izobčenec sem in svojega telesa ne morem več spraviti više. Pa ga vendar moreš, Jonatan. Zakaj učil si se? Ena šola je končana. Čas je, da se začne druga. Iskanje sebe, večno vodovanje se k cilju, ki nas vabi ni poti. Prej znan obraz druga se v temi, plaši resničnost in plaši osanje. Kot da sva potovala za prividom drug drugega, zdaj na kraj sveta v tej najni ljubezni sva prišla. Obstala kakor pred visokim zidom, ki se pred nama dvignuje iznenada. Morda pa se tule nov privid,
zrcana slika temnega prepada. Na rob njegov prišla sva še korit, obzori bo spet čez obrv držala, obzori bova pot nadaljevala. Kot je sijalo skozi vse njegovo življenje, tako je razumevanje ta trenutek zasijalo Jonata na galebno. Imela sta pravo, mora zleteti še više. In prišel je čas, da gre domov. Še poslednjič se je z dolgim pogledom ozrl v nebo, čez to čudovito srebrno deželo, kjer se je toliko naučil. Pripravljen sem. Čudni svet, o ne, Jorko, zrem nebo je svetsko sinje. Morjo meni je že virno, Bog ve kam je do stopinje. Plavam z dušo lahko pirno, pod obokom neskončne skrinje. In strmim nebo večirno, Bog ve kam gre do stopinje. Biti srčno, vedno tukaj, zdaj, in ne bežati v jutri, ne v spomine. Biti v belini, miren kot smehljaj. Biti zavest, bližina, ki ne izgine. Biti odprta dlan za pesek, čas, peščeča kaplja, ki veselo pada. Za stavak z vetrom okrašen prelaz, biti viharnik, nad zobmi prepada. To je torej nebo. Velika ptica se spušča z neba proti meni. Gleda me z globokimi očmi, pred katerimi se ni mogoče umakniti. Odkot prihaja in kaj mi hoče povedati? Gledam je na krila, naslonjena na mogočne mišice. Krili, kot da ima roke, ki poganjajo z krilih prsi. Pred menoj stroži, gleda čisto pritlep, ki se požene na vzgor za mah, na zdravljanje, kar prekrenene. Gleda njene miši, kar se noge, vidi se, da je kleno močno. A njena pjeresa so zračna in brezteža. Vidim jagrane njenih razprtih kril na gladini neba. Vidim, kako obladujejo praznino in režejo zračne sloje. Velika ptica drzno kroži pred menoj, strmoglavo pada in se odganja za mah iz tudi zvočnih vrtic. Tem se ustavi. Zdaj sedi ob meni in jasno vidim dvignjeno snežno čelo ter kraljevski divji kljun. In dotik me vznemirja, da drhtim. Ne napada me, da je glava presunila k manu primjeru, zdaj jo sliši. Njen glas ne prihaja skozi zvok, ne potuje skozi moja ušesa. Slišim dobro govoriti vse, tu plete gnezdo, tu želi živeti. Od tam se je vrnila, kjer sva se nekaj vrnila. Gledam. Njen prosti let, njene vešče obrate, njeno neokrjeno dostojanstvo, njeno oprezno drznost, njeno lepoto brez samovšečnosti, njeno potovanje med dviganjem in padanjem brez poječnosti. Gledam to ptico in končno dojamem. Njeno ime je resnica.